Rotary klub Kočevje je v Ribič baru organiziral dobrodelno licitacijo steklenic vrhunske penine Radgonskih goric. Za dve steklenici, ki sta zadnje mesece zoreli v globinah Rudniškega jezera, je bilo skupno zbranih 630 evrov. Sredstva bodo darovana žrtvam nedavnih uničujočih poplav v naši državi. Po tistih žalostnih avgustovskih dogodkih smo se v Rotary klubu takoj odzvali in smo v bistvu pripravili zbiranje sredstva med našimi člani. Sicer kot podjetniki smo sodelovali tudi preko firm, pa tudi naš distrikt, naša zveza Rotary klubov intenzivno sodeluje pri zbiranju teh sredstev in lahko rečem, ravno danes sem poprašal, smo donirali preko 250 tisoč evrov. No, to interno zbiranje znotraj članov smo si nekako tako zamislili, da bi ga še nekako oplemenitelj in ko je bilo enkrat v priliki z pogovori z gospodom Zajcem, ki je pač lastnik gostilne oziroma gostišča Ribič, da bi nekako se povezali in on je tudi pač nam daroval štiri steklenice tega njihovega vrhunskega vina, ki se zori v Kočevskem jezeru, da bi ga na dobrodelni dražbi prodal in nam se je zelo to odlična ideja, zato da v bistvu ta zbrana sredstva, ki smo izbrali do zdaj, da jih še oplemenitimo in da jih še v bistvu nek način povečamo. In tako se nam je zdelo to, da je to mogoče dobro za vse akterje, da na ta način pristopimo k tej licitaciji. Penina, to, ki smo jo danes potegnili, je roze. To je penina, ki se dela iz modrega pinoja in se reče penina Cremon Rosé modri pinoj. Penina, ki jo bomo danes licitirali, je vrhunsko vino, kot sem že omenil, je že davnega leta 1852 in lansko leto je praznovala, so Rotarijske gorice praznovale že 170 let. Tako da imamo res priliko danes se spomniti vseh teh prehojenih časovnih razdobij in kvaliteta je rasla in še rasla.